Eko zelenjava z domačega vrta, pridelana po nasvetih iz knjige Vrtnarimo z Jernejo. Zdravo in slastno z Elo in recepti, s katerimi je na novo zaživela. Tako dobro, kot so kuhale naše babice, sodobnimi recepti iz knjige Dunajska kuhinja. Z vrta na mizo. Z odličnimi vrtnarskimi in kuharskimi knjigami, ki vas že čakajo v knjigarnah Mladinske knjige.